Lep pozdrav, drago moje šmarje, in zima se še ni čisto poslovila, mi pa se bomo danes razvajali z masažo obraza v toplem objemu našega doma. Pokažem vam eno mojo osebno, da rečem, masažo obraza, ki je nekako kombinacija različnih metod in tehnik, različnih znanj, ki sem jo nekako in sem nekako to strnila v eno tako moj lastni ritual. Da se tako dobro sliši, ja? V svoj lastni ritual masaže obraza. Ja? Ok, malo takle začeli, bomo malo ogreli naše roke. Sicer je moja kozmetika zelo skromna, nekako prisegam seveda na ekološke izdelke, vedno je res v uporabi tale kvalitetnih hidrolat, hladno stiskanje na ekološko olje in pa en takšen roller. Ja? Začeli bomo z masažo prsnice. Ja, tukaj je sploh fajn, ker je dosti kakih tak, čez dan se nabere kakih napetosti. Res, lete, prsnica poteka od ključnic pa čisto dol do žličke, tako da res, lete, vzamte si kar čas in res celotno prsnico. Tudi veliko ljudi, ko se tako to tukaj v ordinaciji, ko to delamo, imajo ta del izredno, izredno boleč. Ja? In če je boleč, pomeni to tudi neke energetske blokade. Tako da kar fajn pomasiramo, ja, prsnični del. Potem sledi tale regija, zgornji del ključnic. Ja? Ključnici, to so tele. Sploh pri ljudeh, ki imajo mogoče kakšne sedeče delo, ki so dosti za računalnikov, lahko pride tukaj dovesedno do malo blokade tega limfnega pretoka. Tudi jaz imam tule, vedno gledam v tem levem delu, imam kar en tak polštaček, ne vem, če se vidi, ampak to lahko tudi pri sebi, če malo pogledate v ogledalo in če je tukaj polštaček, ja, tukaj je lepši del, je pomeni, da je tukaj nek limfni zastoj. Ja? Zato, ker tukaj lepo prilepim prste na kožo in delam en take nježne kroge, nič pregrobo, da se lepo začne, da odpiram te limfne vozličke in se začne vzpostavljati limfni pretok. Ok, še tako stran. Ja, ok. Še pol kar lepo vrat, malo premasiram. Ja, kar tukaj lepo, tale. Pa druga stran. Seveda si lepo doma vzam te malo več časa. Ja. Tak. In še pol ponovadi, kar nadim te vaje za vratno hrbtenico zraven. Tukaj se spomnite, to so te tako imenovane izometrične vaje, ker lepo upor dajem z rokami in z glavo grem proti. Tako da malo še zraven delam tudi krepitve tega vratnega dela. Potem tudi ena krasna vaja, ker lepo močno dvignem, da malo prekrvavim ta vratni del, dvignem ramena proti ušesom in sprostim. Spet fajn dvignem, sprostim. Še enkrat fajn in sprostim. Ja? In naprej bomo namestili hidrolat. Lahko tudi, če nimate ravno hidrolata, lahko date tudi kako vodico, vodo, kar navadno vodo v eno tako, ja, dozico, ja, in pošpricate, lepo navlažite bogato obraz in vratni del, ja. Ok, olje in navestim olje lepo po obrazu. Sledi fajn masaža vratnega dela, ja, kar lepo zopet, kar delamo en tak limfni obtok, ja. Naprej spodna čeljust, ta notranji del, fajn, kar fajn gre v ta, ja, spodne čeljusti, ta spodnji del, kjer se nabira, čeljust je en tak center stresa, tudi podzavestno stiskamo zobe in tudi imamo v Sloveniji en rek, stisni zobe, pa malo potisni, pa potrpi, pa bo šlo, ja. Tako da, kar lepo sprostimo spodne čeljustne čiste. Dodam še zraven prstke, da še lepo pogladim ta del brade, ja, ker imamo to, ta hormonski predel. Ja. Ok, naprej sledi regija debelega črevesja, kar fajn
Masiram in potem kar še dodam ta spodnji del obraza, ki je področje pljuč. Ja? Potem fajn, ker bomo šli še spodnji čeljustnični sklep, tukaj, kjer se, ja, ta sklep je točno tam, kjer se, kjer je vhod v uho in ta del lepo sprosti. Ja? Skrat še malo tukaj, spet dam upor, to v bistvu je navaja, ker sprostim mišice spodnje čeljusti. Potem sledi usta, ki je področje srca. In lepo pomasiramo ustnice. Okay. Sledi lepo nos in potem iz nosa pogladim ta področje ličnic, zgornji del, kjer je področje trebuha. Ja. In sledijo spodnja veka, področje ledvičk. Malo pomasiramo sence, to je vedno paše. In pridemo še na zgornji del obraza, področje jeter. Ja. In kar lepo zakrožim nad obrvmi. Ja. In sledi še čelo. Ja, tanko črevo. In to je to. Eko. Lepo se kar vidi, kako se prekrvavi koža. Potem pa sledi, jaz se pol še lepo, to je v bistvu ena stvar, ki sem jo zdaj pred kratkim odkrila in je krasna. Jaz sicer, to je en tak roler, ki ima pravi kamen in jaz vam to vedno hranim v hladilniku in je pol fajn ta hladni efekt na kožo. Se pravi, da res, da se fajn ohladi ta kamen in potem porolam za te predele, ki smo jih, ja, masirati. To je krasno, ker je ena taka hladna, dobim eno tako krasen občutek, tudi tak fajn, da relax. Ja, in fajn tu. Potem, ja, za spodnjo veko uporabite mali kolišček, jetra in še tanko črevo. Malo začutimo naš obraz. In samo počasen dih. In to bi bilo za danes vse. Lepo se imejte in se vidimo drugi teden. Vse dobro.